Spoštovani gledalci in gledalke, prisrčno pozdravljeni na današnjo 7. velikonočno nedeljo, nedeljo, ki se jo drži tudi posebno ime, nedelja sredstev družbenega obveščanja. Katera ta sredstva so, nam verjetno ni potrebno posebej naštevati, čeprav večino od njih poznamo in uporabljamo šele zadnjih nekaj desetletij, si danes v resnici ne znamo več predstavljati življenja brez njih. Gre za sredstva, ki nam v marsičem v življenju pomagajo, nam prihranijo čas in nas s pravimi informacijami izobražujejo in pomagajo pri naših odločitvah. Žal pa vedno znova ugotavljamo, da ta ista sredstva nosijo s seboj nemalo pasti in skušnjav, da nam pogosto življenje otežujejo, so povod za marsikateri nemir in prepir. Prek knjig pogosto posamezniki ali skupnosti želijo vplivati na nas, na naše mišljenje, celo na naše odločitve. Nemalo je žal tudi prebrisanih zlorab, ki posežejo po našem premoženju, po našem dobrem imenu ali zdravju. Ko se obenem zavedamo dobrih in slabih strani sredstev družbenega obveščanja, lažje razumemo, zakaj je cerkev tudi njim namenila posebno nedeljo. Vse preizkušajte in kar je dobro, ohranite. Te besede apostola Pavla so lahko vodilo pri našem odnosu do televizije, radija, interneta, časopisov in revij. Prav je, da kristjani vse poznamo in vse, kar je dobro, tudi uporabimo. Verjetno bi danes težko našli župnijo, ki bi vsaj občasno ne izdajala svojega župnijskega glasila. Nekatera od njih prinašajo zgolj najnujnejša oznanila, mnoga pa so precej obširna in konkretno pomagajo graditvi občestva in posameznikove vere. Preko 25 let imamo katoličani v Sloveniji svoj radio, Radio Ognjišče. Samo Bog ve, koliko dobrega je ta naš cerkveni radio storil v teh letih. Slovenski katoliški tednik Družina prihaja v naše domove že preko 60 let. Starejši med vami veste, v kakšnih svinčenih časih je zrasla družina, koliko nasprotovanje doživljala, pa vendarle je preživela do današnjih dni in vedno nova in vedno bolj zanimiva, bogati in opogumlja kristjane tudi danes. Seveda, dan danes ne moremo niti mimo interneta. Za vse več ljudi je internet danes vsakdani spremljevalec. Če so včasih tako rekoč vsi ljudje začeli svoj dan z jutranjo molitvijo, se zdi, da je danes več tistih, ki vsako jutro najprej pogledajo internetno pošto ter hitro pobrskajo, kaj je novega po svetu in doma. A tudi internet prinaša prek televizije Exodus v naše domove veselo znanilo evangelija. Mnogim, zlasti starejšim, ki ne morejo več v cerkev, je postal najboljši prijatelj in družabnik. Še in še bi lahko naštevali in se Bogu in še kakšnemu posamezniku ne nazadnje zahvalili, da nam je omogočeno oznanjati evangelij tudi preko medija, ki ga trenutno gledate. A kljub vsemu dobremu se moramo vendarle dobro zavedati, da so prav mediji danes najpogostejši tatovi našega časa in naše pozornosti. In tako se kaj rado zgodi, da nam v resnici ne pomagajo bolj polno in mirno živeti, ampak nas tako zelo pritegnejo nase, da nam kradejo dragocen čas. Čas za delo, za sočloveka, ter tudi in predvsem čas za Boga in za molitev. Nedelja sredstev družbenega obveščanja nas hoče zato spomniti, kako pomembno je, da smo mi gospodarji medijev in ne obratno. Namesto, da torej mi služimo medijem in prek njih tistim, ki hočejo na lahek način z nami zaslužiti ali pa nas prek medijev poneumiti in nam zlesti pod kožo svojo, precej drugačno lestvico vrednot, kot jo poznamo in skušamo verjeti kristjani, naj raje mediji postanejo naši služabniki in pomočniki, ko skušamo za Boga
za resnico in za prave vrednote navdušiti in pridobiti tudi drugega.